Jezersko-solčavska ovca je slovenska avtohtona pasma. Med vsemi pasmami ovac pri nas je najštevilčnejša. Pri tej mesni pasmi je tudi volna vedno bolj cenjena. Jezersko-solčavska ovca je nastala za križanjem primitivne domače bele ovce z bergamaško in padovansko ovco. Značilen izbočen nosni profil glave je dobila po bergamaški ovci, kakovostno volno pa je podedovala po padovanski ovci. Razširjena je po celotnem območju Slovenije. Največ tropov pa je še vedno na njenem izvornem lokalnem območju na Jezerskem in v okolici Solčave ter Luč v zgornji Savinjski dolini. Poprečna velikost tropov je 30 do 40 živali, le redki imajo več kot 100 živali v tropu. Ta ovca ima pomembno rejsko lastnost, je namreč celoletno plodna ali poliestrična. Odlika te pasme so lahke jagnjetve ter pogosti dvojčki. Ovce imajo dobre, izražene materinske lastnosti in lepo skrbijo za rojena jagneta. Zaradi dobre plodnosti je ta pasma zelo primerna za gospodarsko križanje z mesnimi pasmami. Telesna teža ovnov je med 80 in 100 kg, pri ovcah pa med 65 in 80 kg. Živali jezersko-solčavske pasme so brezrožne in večinoma bele barve, pojavljajo pa se tudi črne, temnorjave in pisane oziroma črno-bele. Glavni proizvod te pasme so jagnata za meso. Tudi volna se bolj pridobiva na pomenu. Primer volnenega vlakna jezersko-solčavske ovce je med 25 in 35 mikronov, kar jo uvršča v razred srednje fine volne.